Pozdravljeno Celje, Štajerska in pozdravljen ves svet. Na katerem živimo sami zreli, zavestni ljudje. Noben otrok ni nesrečen, vsi smo srečni, zdravi, nobene bolečine, samo sreča. Je tako, ne? Ko bi bilo le tako, potem bi dejansko živeli raj na zemlji. Ampak stvari so popolnoma drugačne. Prej, ko sem prišel tukaj na oder, sem se poklonil. Pa ne človeku kot konceptu, torej tisti mišljenski, egovski energiji, tisti naši drugi identiteti, ker tisto, kar sem prej govoril, je naša prva identiteta. Priklonil sem se torej življenju. Vsak od nas je neprekinjeno povezan z virom življenja, s to mogočno inteligenco, ki vlada vsemu, kar je. Brez te inteligence nas ni. Brez te sile, kot je temu rekel Martin Kojc, ni ničesar. Temu bi lahko rekli tudi kako drugače. Omenil sem sila, Martin Kojc, pa Tao, Taoizem, vzhod, pa Zen. Lahko bi rekli temu tudi Bog. Ampak ta Bog je tako. Ne? Naš um nam hitro pripelje eno čudno obliko pred obraz, tako da rajše poiščemo kakšno drugo besedo. Življenje torej. Z drugo besedo bi jaz rekel zdaj in tukaj. Zelo preprosto. Naravno stanje človeka. Veronika je prej lepo povedala ljubezen. Ko ste zdaj in ko ste tukaj, je v vas samo ljubezen. Ker nič drugega sploh ne more biti. Tako je. Tak je naravni zakon. Prihodnost in preteklost. Dve razsežnosti, psihološki čas. Od tam gremo sem, iz preteklosti gremo sem, torej v ta zdajšnji trenutek. Jaz govorim in poslušam, vi sedite, poslušate. Zakaj bi torej jaz dovoljeval svojemu umu, mojemu urodju, da nekaj po svoje prčka, pa da me zdaj odpelje z mislijo, ne vem, zvečer moraš pa jajčka pobrati, da tih ne bo dihur doma spelo. Ne? Zakaj? Če sem jaz gospodar v svojem telesu, sem jaz tisti, ki bom odločal, kdaj se bo v mojem umu pojavila, kakršnakoli misel. Dobro, zdaj govorim tako, ampak moje življenje je bilo, kot ste slišali, seveda popolnoma drugačno. Ne? 30 letja popolne izgubljenosti, ekstremne izgubljenosti, ne? Ker ljudje smo tako ali tako vsi izgubljeni, da ne bo kdo mislil drugače. Ampak moja je bila mogoče še bolj ekstremna. Ne? In začela se je že davno nazaj, v otroštvu. Otroštvo je zelo pomembno. Najbolj pomembnejši del človeka. Prvi meseci pa prva leta. In jaz sem doma podedoval v tisti prečudoviti deželi, dolenski, sama narava, reke, čudovito res. Ampak od ljudi sem podedoval pa strah, ta močna čustva v sebi in s tem sem šel v svet. Dobesedno sem pobegnil od doma, ker edina zaston šola takrat, ki je bila kadetska šola za miličnike in sem šel tja. In potem sem se znašel na cesti sredi Ljubljane na Kongresnem trgu, ustavljam tam le enega moža, kar je v fiču, to, kar gre na tržnico, imeli smo akcijo. Ne? In zdaj prinesti morate čim več denarja, pa čim več sodnikov za prekrške, pa dajmo jih, ne.
in gledam tega človeka, ne, čekaj, pa kaj, če mislim, ni upošteval prometnega znaka, ki je zavedal dol, ne, dajte naprej. Ne, ampak tam dol je stal moj šef, ne, ki je meni kontroliral, ne, in je ponovno ustavil tega s fičkotom, ne, a vas je, ne, ja, ni, ne. No in takih dogodkov je bilo polno, ne, in zelo hitro sem jaz ugotovil, da ta policija pa jaz to ne gre skupaj, ne. No, med tem sem se seveda šelo zelo mlad fant oženil iz popolnoma napačnih razlogov, seveda. Tudi moja žena se je z mano ženila iz popolnoma napačnih razlogov. Ne. Tako da nič ni štimal. Ne. In zdaj, ko nič ne štima in ko se v glavi seveda začne tisto nekontrolirano mišljenje in potem čustva se v realnem življenju začnejo dogajati dejanja. Rodila se nama je tudi hčer, no, in to je tista največja žalost iz tega obdobja, ki je mene v bistvu najbolj zabila tako v telo, v srce. Ampak v glavnem, zelo hitro sem se jaz ločeval, zelo hitro sem bil ven iz policije. In kar naenkrat ogromno uporništva, ogromno strahu, napetosti, razburkanosti v meni neprestana je povzročilo, da sem jaz padel v ene filme o mafiji, ne. Botra. Gledal sem ga po trikrat na dan, vsak dan. To je bila obsedenost. Bral sem knjige. Doma pred ogledalom sem se rihtal, kravata, črne hlače, rekel sem šel v gostilno, samo zato, da se pokažem, da sem jaz sem mafiozo, ne. Kao. Ne, mi prinesi kao. In tam tako in jaz hodim v ta lokal, tam v Ljubljani. In pol pride šef en dan, prav, gospod, prav tako, sej, aj kaj narobe, smo se, ja, vse je cool. Ampak to sem se še igral. To je minilo recimo od tistega prvega dne, ko se je pojavila prva misel, pa potem neke tri tedne se je to tako nekaj igraječkalo, pa ta moja navdušenost, ampak potem mine tri mesece, tako kot je rekel Matej prej, in jaz se znajdem v avto, hudem, dragem avto, iz Italije v Avstrijo, poln gepek denarja, ka mene, ne, seveda, da, ne, ampak takrat sem jaz doživel, temu pravijo, zavestna navzočnost. Prve trenutke, da sem se jaz sploh zavedal, kaj se sploh z mano dogaja. Da sem se zavedal, kako hitro je od ene misli tam nekje, pa potem preko roja teh misli v moji glavi, ki seveda so bile popolnoma nekontrolirane in niso bile moje, ker mišljenje ni naše, pojavlja se samo od sebe. O tem ne bomo danes, dobro. In do tistega trenutka, ko sem bil globoko med ljudmi, ker niti podrazno si ne bi mislil, da bi lahko bil med njimi. Nobenega prej nisem poznal. Kar naenkrat sem bil pa tam noter. Kaj lahko stori ena misel? Če poznate kaj zen filozofijo, oni imajo te temple in potem imajo vedno te vrtove s peskom. In potem menihi takole lepo tiste vrtove grabijo. In tam po tem vrtu so vedno razporejeni kamni. Eden, dva, trije. Okoli teh kamnov je pa vedno krog. Zdaj ne vem, če veste, kaj to pomeni. To v bistvu pomeni, kaj nam ljudem stori ena misel, se pravi, en kamen, ki pade v ta pesek, kakšno ogromno valovanje ustvari. Zdaj pa, če si zamislite, da se samo v eni sekundi lahko skozi naš um spusti nešteto misli, za katere sploh ne vemo, da so se spustile. Nekateri potem občutijo mogoče čustvo, večina ljudi še tega ne, ker smo pač na taki evolucijski stopni. Večina ljudi potem občuti posledice čustev, kar je pa že lahko tudi neka biološka spremenjenost v našem telesu, kar lahko pomeni tudi bolezen ali pa še kaj hujšega, kakšno čudno dejanje, če to udari navzven. No, v glavnem, to moje življenje je tako teklo skozi te čudne tunele, polne teme naprej. V meni je vrelo, neprestano, strah se je povečeval, seveda, ker ga nisem se ga reševal, ampak sem ga samo še dodajal zraven, ne, pa vso to napetost, pa vse to, ne. In potem tisti trenutek zavestne navzočnosti v tem avtu, ko je meni razbristil malo v glavo,
In potem sem se jaz želel seveda na hitro oditi od tukaj ven, ker tole ni bil hecna, čeprav jaz sem ga tako jemal, ampak ni bil hecna. Celo šel sem do nekoga in mu rekel, lej, to je pa meni zdaj dosti najezmo, pa zdaj grem, pa zdaj sem ja na službo dugo. Se je zasmejala, ne? In rekel, lej, daj, čak malo, umir se, ne? No, vseeno se mi ratali nekako zvoziti, čeprav zelo težko. Ampak potem je prišlo še hujše obdobje, ne? Dajali so mi stvari iz preteklosti, hčere nisem videl, in tako naprej, in tako naprej. In kar naenkrat so prišle plesne droge, iz plesnih drog so prišle trde droge, prišla je odvisnost, prišlo je življenje na ulici, v Ljubljani pa še kaj druge, prišla je tista, jaz sem je rekel, totalna človeška beda. Potem pa, moram vam povedati, da sem ves ta čas sem pa nekako bral različne knjige tudi o duhovnosti, predvsem vzhodnjaška filozofija Zen. In nekako je nekje v meni počasi ta zavest vseeno rasla. In potem kar naenkrat jaz odpotujem v Grčijo, 3 mesece živim v Tesalonikih, spoznam dol enega Bolgara, ki ima brata v samostanu na Atosu, pa glej ga zlomka. In jaz se zdajdem na Atosu, kamor je sicer zelo težko prijeti, saj takrat je bilo, ne vem kako je danes, ker treba ena potrdila, pa tako naprej, pa tako naprej. Znašel sem se, da vam sem ta dogodek povem, v eni sobi, bil sem oblečen tako kot oni, v črne kute in ono, črno na glavi, samo oni so imeli brade, jaz sem bil še brez brade. In takrat vstane mir. Jaz nisem mogel spati, jaz sem spal po 4 ure. Jaz sem zjutraj vstal in tako je mogla biti neka akcija, ker drugače bi se raztreščal, jaz ne. In to je trajalo cel dan in potem zvečer, ko sem zaspal takoj. Sem padel dol in sem spal. Ne. Takrat se pa znajdem v tej sobi, ki ni imela nič, sam. Tišina. Jaz pa z vsem tistim svojim ogromnim, ki me je pritiskal dol na tla. In veste, kaj se zgodi človekom, ko pride tako si bil jaz v eno tako mirnost, tihoto, tišino. Sesuje se. Total. Če ste gledali film Poslednji samuraj, vedno, če ga gledam, se spomnim na to, ko Tom Cruise tam v tisti vasi, ko so ga potem odpeljali, ko doživlja tiste travme iz preteklosti. Jaz se sicer nisem drl na glas, ker sem bil rajš tiho, ampak to je bilo 100-krat hujše. Začele so se močne depresije, res, mislim, potem sem se vrnil nazaj v Ljubljano, sem tukaj doživel res tak močen živčni zlom. Čeprav spoh nisem vedel, kaj se dogaja, jaz nisem imel vedenja o tem, kaj se z mano dogaja. Ne. Sem se je pač dogajalo. Ne. No in potem ta zdravnik je prišel do mene in mi dal roko tako na rame in rekel, Miro, lej, vse je v redu, s tabo ni nič narobe. Kako ni narobe, jaz pa nisem imel življenjske energije, da bi glavo obrnil. Ne. Prav to je samo napetost. To je stres, veš, v tebi. To je nekaj narobe s tvojo preteklostjo, pa tako, veš. Fizično si ti popolnoma zdrav. Ampak to so bile zelo močne besede. Jaz sem takrat sicer dobil eno hudo, ne, da sem k sebi prišel, ne. Ampak to je bilo kar eno močno sporočilo za mene. In počasi sem se jaz potem začel iz teh tunelskih poti dvigati. Ne. Zdaj bi vas rad nekaj prosil, da malo sodelujete z mano. Jaz bom plosknil z roko. Vi pa po tem plosku poizkušajte v sebi zaznati prvo misel, ki se bo pojavila. Bo šlo, ne? A gremo? Dobro. Zdaj pa mene v bistvu ne zanima tista prva misel. Rad bi vam povedal, da tisti trenutki, preden je ta prva misel prišla, če ste jo zaznali ali pa ne, niti ni pomembno. To je zdajšnji trenutek.
To je tisti mir, to je tista spokojnost, to je tisti zdaj in tukaj, o katerem govorijo duhovni učitelji. Od Jezusa naprej vsi. To je tisti mir. Tam je vse, tam je sreča, tam je popolno življenje. Od tam izvira modrost, ki jo manjka našim politikom ali pa še komu. To je to, kar rabimo. No, hvala Bogu, prišel sem tako daleč, da so se potem meni v življenju začeli dogajati tudi druge stvari. Ne? Potem sem bil tudi terapeut in tako naprej in tako naprej in danes živim tukaj nedalec stan v Rogaški Slatini z življenjsko sopotnico Špelo, ki jo ljubim, Veronika. Imava 9-mesečno hčer in sem srečen. Čeprav med sabo jokava, včasih se tudi prepirava, čeprav ne veliko, se ljubiva, seksava, ne seksava, ampak sva srečna. In zato, večina vas je tukaj mladih ljudi in sem prav vesel, da je taka publika, iščite srečo v življenju. Vse ostalo, totalno nepomembno.